Gre za resničnega velikana trebanskega rokometa, enega prvih, ki je v tem kraju pred 40 leti začel rokometno zgodbo. Njegov dres številko 13 so pred kratkim upokojili in zdaj visi v športni dvorani. To je prvi dres, ki ga je upokojil rokometni klub Trimo Trebnje, zadnji dve sezoni druga najuspešnejša ekipa državnega prvenstva. Prav njegov razvoj in napredek najbolj veselita Alojza Radlja. Neka satisfakcija za 40-letno delo, ne samo mene, tudi vseh ostalih, ki so pomagali pri delu v klubu. Zgradili smo neko dobro, lepo, uspešno zgodbo in upam, da bo trajala še naprej. Kot trener je vzgojil na stotine igralcev, številni med njimi so pozneje postali tudi uspešni reprezentanti, ki igrajo v velikih klubih v tujini. Prav vsi pa se strinjajo, da je Radelj vedno živel in dihal z rokometom.